Lepo pozdravljeni. Govoril bom o Krasu. Kras je lahko pokrajina, lahko pa je tudi naravni pojav. Torej, če govorimo o Krasu kot o pokrajini, je to neka pokrajina, neka planota med Vipavsko dolino in Tržaškim zalivom. V tej pokrajini so zlasti v 19. stoletju, v času, ko so se rojevale naravoslovne znanosti in vede, opazovali ta pojav, torej Kras, opazovali so jame, opazovali so odornice, velike reke, ki so tu ponikale. To so zelo dobro raziskali, zelo dobro opisali, zato je ime iz te pokrajine postal tudi ime za Kras kot naravni pojav, torej naravni pojav, ki ga pišemo z malo. In v Sloveniji kakšni 40% našega površja je tistega, ki ga lahko označujemo s Krasom, z malo začetnico, z veliko začetnico pa pišemo samo tisti del, tisto malo pokrajino tam ob Tržaškem zalivu. Značilnost Krasa je to, da ga tvorijo vodotopne kamnine. Pravzaprav je to osnovni pogoj. Kamnina mora biti vodotopna in v našem primeru je to apnenec ali dolomit. In ta kamnina oziroma njen glavni sestavni mineral, to je kalcit, se topi v vodi, vendar v vodi bolj malo. Topi se le, če je zraven navzoč tudi ogljikov dioksid, ki ga dobi voda iz zraka ali pa iz prsti, skozi katero potem recimo deževnica pronika navzdol. In ko deževnica pade na neko kraško pokrajino, torej na pokrajino, ki jo gradijo vodotopne kamnine. S tem smo tudi povedali, da je Kras kot tip naravne pokrajine tudi vezan na geološko določen tip kamnine, kar recimo pri drugih pokrajinah, pri ledeniških pokrajinah, pri obalnih ali pri rečnih ni. Torej, ko voda pade na takšno pokrajino, raztopi kamnino in jo odnese s seboj v obliki raztopine. In to je osnovni pogoj. Drugi pogoj za nastanek Krasa pa je to, da voda oteka pod površjem, torej podzemno. In pri tem oblikuje neke podzemne kanale, ki so v končni fazi, če so dovolj veliki, tudi jame. Torej, če lahko vstopimo, potem rečemo, da je tisto jama. Ker deževnica oziroma voda raztaplja kamnine in jih odnaša v obliki raztopine, na površju ne nastaja drobir, kamninski drobir, ki bi bil osnova za prst, zato prsti ni sklenenega pokrova, ki bi pokrival kamnino in zato je Kras kamnit. Torej, Kras je kamnit zato, ker zemlja prst ni nastala in ne zato, ker bi nekdo od stranu erodiral, odnesel prst od tod. Drugi pogoj, smo rekli, za nastanek Krasa je to, da voda oteka pod površjem, podzemno. Torej, voda si najde poti v različne tektonske razpoke, skozi nje odteka v globino, nekje v globini se seveda ta voda zbira, potem pa mora vodo ravno odtekati proti najnižjim mestom, tam, kjer je Kras najnižji. To je na morski obali ali pa v kakšni dolini, določeno je seveda z različnimi dejavniki, predvsem geološkimi, in tam potem voda izteka. Seveda, ker se je voda zbrala, je morala oblikovati tudi večje kanale, po katerih se pretaka in to so pač jame, če so nam dostopne, jim rečemo jame. To so aktivni vodni kanali lahko, torej po njih še vedno teče voda, včasih so ti kanali popolnoma zaliti. Če pa je voda takšne kanale že zapustila, pa govorimo o suhih, neaktivnih jamah in v teh jamah se nič več ne dogaja, kajti glavni dejavnik, glavni akter voda s to ogljikovo kislino jih je zapustila in tu se je čas razvoj nekako ustavil. Včasih se jame podrejo, kot ste bili predle, po rakom Škocjanu so nastali takšni veliki udori in večina ljudi misli pač, da se jame na koncu podrejo. Torej, da vsaka jama se na koncu podre. Vendar ni čisto tako. Jame so izredno trdovratni pojavi v Krasu in običajno se zgodi to, da se površje nad njimi raztaplja, raztopi. Torej, deževnica površje topi, površje se znižuje in površje doseže neko jamo, ki je v globini in potem enostavno se raztopi strop, se raztopijo stene okrog in da je tam nekoč bila jama, včasih vidimo samo še potem, da stoji tam na tleh stalagmit, stalaktit, ki je nekoč visel nad njim in kapljal na njega pa je že zdavno odšel, se je raztopil. Torej, zemeljsko površje oblikuje deževnica, kraško površje oblikuje deževnica in od tega, ali
raztaplja posode nekomerno ali pa nekje nekoliko več, je odvisno, kakšen relief bo nastal. In če imamo nekje točke, kjer je recimo malo več prsti na površju, ali pa da se sploh pojavi prst, bo tam produkcija ogljikovega dioksida večja, posledično bo večja korozija in posledično bodo nastale tudi korozijske depresije, vrtače. Če je en del reliefa kraškega globoko pod torej, če ga dosega poplavna voda, bo ob poplavah prihajalo tudi tu do močnejše korozije in posledica je uravnavanje površja na takšnih mestih. Tako so nastala kraška polja oziroma ravna dna kraških polj, naprimer tule imamo cerkniško polje, kjer je zaradi pogostih poplav, zaradi pogoste bližine vode na površju, korozija tako močna, da je popolnoma poravnala to površje. No, če pogledamo primerjavo med, če pogledamo dva tipa reliefa na temle digitalnem modelu višin, vidimo, da se v zgornjem delu imamo fluvialni relief, torej relief, ki so ga oblikovale reke. To je takšen dolgočasen relief, imamo globoko vrezane rečne doline, vmes pa so slemena in stvar je popolnoma predvidljivo. Če gremo po pobočju navzdol, bomo prišli do vode in če bomo vodi sledili, bomo prišli v končni fazi do nekega morja ali pa do neke take stvari. Vendar v tem primeru ne bi veljalo, kajti tole so brkini in tu so ti, je ta relief v stiku s Krasom, na Krasu pa je relief drugačen. Tukaj ni površinsko tekočih voda, ni zvezdnega strmca, ni slemen, ni dolin, torej površje se oblikuje drugače, v glavnem v nekakšne zaprte depresije, vrtače, vdornice, vhodi v jame se tu nahajajo in pa značilna oblika vode, ki priteka tu iz nekarbonatnih kamnin, torej iz netopnih kamnin na Kras, tu poniknejo in tu so nastale prav lepe, zaprte takšne depresije, ki jim rečemo slepe doline, zato ker se pač slepo končajo. Torej videli smo zdaj stik med dvema različnima reliefoma. Če pa imamo en velik sklenen kompleks Krasa, kot je recimo tule na Notranjskem, v sredini je planinsko polje, to dole je Pivška kotlina, Cerkniško jezero, no, v središču naše pozornosti je planinsko polje. Vidimo, da je relief popolnoma drugače organiziran, imamo neke velike planjave, zvegan relief, nezvezen strmec, kajti vse vode se pretakajo pod zemljo in samo v podzemlju najdemo nek red in tu so označene tudi naše največje, s temi rdečimi barvami so označene naše največje jame, torej postojnski, jamski in planinski jamski sistem med Rakovim Škocjanom in tule vidite zdajle kakšnih 60 km tunelov, torej rovov, če bi vse tu sešteli. Izredna koncentracija pojava v tem delu je vzbujal veliko zanimanje že zelo zgodaj, vendar se prvi resni opisi začnejo šele tam nekje z Valvazorjem in Valvazor, ko je obiskal jame, je najprej pokazal, kakšne so, torej je upodobil. Hotel pa vedeti tudi, kje je bil, zato je risal tudi načrte, torej imel čisto sistematičen pristop do raziskovanja Krasa in kraškega podzemlja. In takšen pristop se potem nadaljuje v naslednjih stoletjih, v 19. stoletju, ko se pojavijo društva, jamarska društva, seveda se dejavnost močno ojača, poveča in potem jamarska društva in jamari, ki združujejo ljudi, ki jih pač Kras zanima, delujejo no, do sedanjih časov in raziskujejo jame in brezna, torej vertikale, raziskujejo horizontale, raziskujejo običajnim ljudem nedostopne stvari, hodijo skozi majhne vodne kanale, kot je tale, gotovo se boste vprašali, zakaj gre skozi pasažo hrbtno, zato, ker ima tako usta pod stropom in tam je bilo nekaj vode, če bi šel drugače, bi najbrž utonil noter v tej pasaži. Torej, voda je en določen problem, vendar ni nobene krize, če jo dobimo v škornje. Raziskovanja Krasa pa so potekali tudi čisto iz bom rekel, iz ekonomskih interesov ali pa so bila bolj povezana tudi s praktičnim življenjem. Tako v ta čas, tako v takšna raziskovanja sodijo raziskovanja postojnske jame. Na prejšnjem posnetku ste videli podpise enega od prvih raziskovalcev iz leta 1818.
sledilo je potem, je sledil je ta turističen razvoj in upodabljanje jame. No in to je bilo recimo v Postojni. V zaledju Trsta je bil problem drugačen. Tam je bilo potreba najti vodo za oskrbo, za razvoj tega mesta, ki je raslo. In raziskovali so globoka brezna, raziskali so neko jamo 320 metrov globoko in so bili potem 60 metrov najglobja jama na svetu. Na Notranjskem pa na Dolenjskem je bil drugačen problem z vodo. Tu je prihajalo do poplav in hoteli so se znebiti vode, zato so širili požiralnike, raziskovali brezna in jame, ki bistveno niso spremenili, vložili pa so veliko dela in tudi zaradi tega jih je treba ceniti, so pa bistveno spremenili seveda okolje. No in vse te raziskave, torej povezane z vodo, s turizmom ali pa s čisto radovednostjo, so prinesli celo vrsto raziskav, zaradi česar je postal naš Kras dost znan in pomemben. Tukaj je bila najdena človeška ribica, je bila najdena črna človeška ribica, so bili najdeni prvi podzemski nevretenčari, torej razne žuželke, rakci. In zelo veliko informacij o naših prednikih iz prazgodovine se je ohranilo seveda samo v jamah, kajti samo v jamah so takšna okolja, kjer se lahko nekatere stvari ohranijo. Tudi samo v jami se lahko ohranijo slikarije iz neolitika, kot so bile najdene v prejšnjem letu. Torej, cela vrsta raziskav, radovednosti, cela vrsta novih spoznanj v Krasu, seveda na Krasu deluje skupina različnih prioslovnih znanosti, vendar njim je skupno, da jim je skupni predmet, torej Kras, in zato ne moramo govoriti o neki znanosti v Krasu, ampak je to pač veda v Krasu, nekakšen sistem znanosti, ki imajo pač veselje, da se ukvarjajo s Krasom. In seveda prvo veselje je bilo razložiti Kras, nastali so številni modeli, tako da danes že modeli in razlage, tako da danes že približno razumemo, kako je Kras nastal. Izkazalo se je tudi, da je Kras poln zelo dobrih informacij o dogajanju v preteklosti, tako kopljemo globoke lukne v jamah, kopljemo globoke lukne, v njih raziskujemo sedimente. Ti sedimenti nam povedo nekaj o nastanku, razvoju in o okolju v časih, še predno je nastal naš relief, tako na primer, če pogledamo na osnovi dataciji tega levotlega zoba iz snežne jame na Raduhi, bomo lahko določili morda starost dviga in nastanka kamniških Alp in bo potem seveda bo kdo rekel, da cela datacija sloni na nekem piškovem zobu, ampak tako je. Ne? Tako je in to je edina stvar, ki jo imamo. V sedimentih v jamah se odraža tudi kemijske lastnosti, ki se spreminjajo z spremembami okolja. Tako na primer imamo sedimente, ki nam kažejo različne faze odlaganja, ali pa ta kapnik, torej siga, ki kaže spremembe, pa ta kapnik, ki kaže eno veliko stanovitnost skozi daljše obdobje, skozi tisočletja. Torej vse številne informacije lahko potegnemo iz Krasa. Seveda pa na Krasu tudi živimo, vendar je Kras reven. To je tipična poletna pokrajina. Problem s Krasom je v tem, da ni prsti, kjer bi lahko živeli. In vse stare vasi so tam, kjer je zemlja, kjer je dovolj prsti. Drugod so ljudje morali čistiti vrtače in potem zgledajo katastarske karte takšne, majhni otočki, njivic in okrog travniki in pašniki. In ogromne količine kamenja so bile prenešene, zato da bi lahko ljudje živeli. V notranjosti Slovenije, kjer so pogoji klimatski slabši, so takšne pokrajine bolj pod gozdom in tu se je narava dosti dobro ohranila. Vendar je pa prišlo zdaj do neke spremembe. Zemlja ni več omejitveni dejavnik, Kras je postal izredno zanimiv za pozidavo, zemlja je tu najcenejša, tu se lahko gradi, to se enostavno gradi in trenutno smo v eni fazi, ko je Kras zelo primeren in danes vsi hočejo nekaj početi s Krasom. Problem je pa v tem, da smo nekoliko zgubili stik s to pokrajino in v Postojnsko jamo, ki je, kot je bilo rečeno, nekaj posebnega in čudež narave, so umestili noter torej nek vlak, ki je spremenil jamo in jo pobarval v rdeče rjavo barvo rje železniških tirov. In celoten Kras je pač pod tem silnim pritiskom gradbenim in zabati se je, da
tudi razni parki in zaščite v prihodnosti ne bodo mogli ohraniti tisto, kar se je tukaj na Krasu ohranilo skozi v prejšnjih, torej iz, še nekaj od naravnih, od starih časov, neke zgodovinske stvari. In bodočnost pač pripada temle strojem. Tako se zdi. Vendar, rekli so mi, naj povem tudi kakšno dobro novico, vsi ti stroji sproščajo tudi ogljikov dioksid in kot sem rekel, ogljikov dioksid in voda pomeni, torej Kras se bo v prihodnosti še razvijal.